Za nas je danes poseben dan, pomemben dan, zaradi tega, ker z današnjim dnem tudi uradno stopamo na politično prizorišče v lokalnem okolju. In se mi zdi, da je za začetek potrebno določene stvari povedati. Gibanje za občino Šentjur, kot se imenujemo, je državljanska pobuda občank in občanov, različnih starosti, poklicev in svetovno-nazorskih opredelitev. Delujemo z odprtostjo, ki stavi na sposobnost in odgovornost pred pripadnostjo, ki postavlja pravičnost pred pravšnjost in vrednote pred vrednosti. Gibanje tvorimo ljudje, v inicijativnem odboru gibanja nas je šest. Prvi med enakimi snjez, Robert Polnar, potem pa so člani inicijativnega odbora še Saša Majer, Jože Marjan Mastnak, Andreja Ocvirk, Vladimir Belina in Sandi Potočnik. Z najmanjšim ponosom povem, da so to ljudje, ki imajo kaj povedati. Še bolj jasno pa je, da so to ljudje, ki znajo in zmorejo veliko in kvalitetno delati, kar so že nemalokrat tudi dokazali. Zakaj gibanje? Naš glavni potencial izhaja iz nedoslednosti in nenačelnosti vseh političnih strank v občini in njihovih predsednikov, ki se trdo borijo za dobrobit vseh in ta boj namerno izgubljajo. Prepričani smo, da zato, ker njihove zasebne pregrehe vselej prevladajo nad javnimi koristmi. Na podlagi tehtnega premisleka, kaj lahko storimo dobrega in zakaj gredo stvari v občini narobe, smo oblikovali oziroma smo se jasno odločili, da se lotimo tega družbenega projekta in predvsem političnega spoprijema, ki bo sledil na letošnjih lokalnih volitvah. Naše osnovno, temeljno vodilo je, da resnično živ človek enostavno ne more biti neutralen in razbremenjen odgovornosti za sedanjost. Naš program smo osredinili okrog petih osnovnih tem, ki bomo skozi politično delovanje promovirali in v času volilne kampanje tudi ustrezno predstavili. Prva od pomembnih lokalnih politik, s katero se nameravamo pospešeno ukvarjati, je gospodarska in proračunska politika občine. Tukaj bomo poskrbeli za to, da bo občina Šentjur postala investicijsko perspektivno okolje, s čimer kar bomo dosegli na ta način, da bomo korigirali sedanji odlok o komunalnem prispevku in na ta način dosegli, da se bodo investitorji v občino Šentjur začeli vračati. Ravno tako bomo v okviru te politike reorganizirali delovanje občinske uprave, zmanjšali število odločitvenih nivojev in predvsem dosegli, da se bo občinska uprava začela bistveno bolj kot zdaj ukvarjati z ustvarjanjem lastnih prihodkov. Drugi sklop je infrastrukturna politika. Predvsem se bomo orientirali na javne, na lokalne ceste, na javne poti in pa na vodovodno omrežje, zlasti v južnem delu občine. Tukaj računamo, da bomo pripeljali v občino oziroma začeli uveljavljati koncept javno-zasebnega partnerstva pri izgradnji lokalnega cestnega in vodovodnega omrežja v bistveno večjem obsegu, kot je to bilo storjeno oziroma kot je to izvajano do zdaj. Tretji pomemben sklop je okoljevarstvena politika. Naš cilj je, da obstoječo čistilno napravo, ki bo približno čez pol leta začela funkcionirati, usposobimo tako, da bo na njo priključeno maksimalno število gospodinjstev, na ta način pa želimo doseči optimalno ceno stroška na njen učinek. Drugi pomemben sklop pa se nanaša na odvažanje odpadkov v občini, ki je sama v sistemu 26 občin, ki pravzaprav svoje odpadke odvažajo na deponijo v Bukovžlaku.
na tem segmentu pa želimo doseči, da bi se število gospodinstev, ki to storitev uporabljajo in jo tudi plačujejo, bistveno povečalo, kot je to sedanje stanje. Četrti sklop so politike z področja družbenih dejavnosti. Omenil bi tu predvsem dve vrsti, in sicer kulturno politiko in politiko mladih. Za nas obstoječa oba programa, ki obstajata in sta bila sprejeta v tem mandatnem obdobju, ne predstavljata mrtve črke na papirju, nad katero lahko odgovorni funkcionar samo zamahne z roko in potem dela po svoje. Za nas sta ti dve politiki zaveza za uresničevanje in pri nas še nihče ni obupal nad tem, da v Šentjurju izgradimo primeren kulturni center, znotraj njega ali pa posebej pa tudi center za dejavnosti mladih. Peti sklop pa bomo posvetili stanovanski politiki, izgradni stanovanj v občini. Tu moram priznati, da v okviru in na način načrtov, ki že obstajajo in se ne izvajajo, predvsem mislim tu na stanovanske izgradnje na v krajih okrog Šentjurja, se pravi na Prevorju, Slivnici in v Dramlju. To je tisto, tistih pet torišč, pet vogelnih kamnov, okrog katerih bomo gradili celotno politično dejavnost. Naša ocena aktualne politične oblasti je, da je občinska politika trenutno preplet neprofesionalnosti, pomankljive preglednosti in birokratske samozadostnosti. Neprestano nam obljubljajo Goloba na strehi, namesto vrabca v rokah, in pri tem vrtoglavo stopnjujejo stroške svojih obljub. Naša drugačna možnost proti temu obstoječemu stanju temelji na morali resničnih informacij in etiki družbene odgovornosti. Ponujemo profesionalnost in odgovornost. Ponujemo manj političnega trgovanja in več ustvarjalnega dela. Zavzemali se bomo in udejanjali odprt in strpen pogovor za določitev skupnih ciljev in projektov. Obljubljamo, kot sem že prej omenil, manjšo, bolj učinkovito in potrebam občank in občanov prilagojeno občinsko upravo. Naš cilj na tem področju je, da bodo med občinskimi pisarnami krožili dokumenti, ne pa občanke in občani. Trdno smo prepričani, da lahko drugačen, boljši način upravljanja javnih zadev uresniči samo profesionalni župan v sodelovanju z resnimi in odgovornimi občinskimi svetnicami in svetniki. S stalnim in organiziranjem, dogovarjanjem z občankami in občani, z vodstvi krajevnih skupnosti, s predstavniki društev in civilnih iniciativ o odprtih problemih in načinih njihovega razreševanja, bomo dosegali to, kar sedanja oblast ni uspela doseči. Nedvoumno in pravočasno bomo poročali o izvajanju nalog in sproti obveščali o delu županstva. In ne nazadnje, občinski proračun kot najpomembnejši družbeni akt v občini bo rezultat usklajevanja med vsemi zainteresiranimi udeleženci, ne pa tako kot doslej, ko je bil vedno posledica interesnega ravnovesja med posamezniki iz političnih strank. Po našem mnenju, problem ni v tem, kaj spremeniti, temveč kako in kdo naj to stori. Pri razmisleku o tem, kdo naj to stori, smo se odločili in povabili k sodelovanju Marka Diacija kot uveljavljenega in široko poznanega šentjurskega politika z zadostno kilometrino, znanjem in izkušnjami, da lahko takšen projekt tudi spelje. Mislimo, da si občanke in občani Šentjurja preprosto ne moremo več privoščiti novih strelov v prazno. Zato smo iskreno veseli, da je Marko Diaci tudi pristal na župansko kandidaturo v okviru gibanja za občino Šentjur in bomo skupaj to zadevo tudi izpeljali.